Živijo, jaz sem Borut Lesjak in učim metodo celjenja. Če imaš v življenju težave, kakršne koli, kot sem jih jaz imel pred 6 leti, ko sem bil res na dnu, ti garantiram, da obstaja pot ven. Odkar sem sebi pomagal, se počutim, da res lahko pomagam še komu drugemu. Res to močno verjamem. In vsak dan izvajam meditacijo dihanja, ki spada v to metodo celjenja, v to celostno metodo, ki vključuje predvsem samo ljubezen in izmenjavo z vsem, kar je. Kaj to je? Tega se moramo še naučiti, marsikdo od nas. Ampak samo ljubezen pomeni, da znamo na ta prav način postaviti meje, da lahko vzpostavimo odnose z drugimi, da vemo, kdaj reči ne in kdaj reči ti ja, da gremo ven iz glave in začnemo izbirati stvari v svojem življenju s srcem in z dušo, da ni več pravil, ki se jih držimo in smo potem zaradi tega nesrečni. Vse to in še mnogo več. Vse to je samo teorija, dokler tega ne izkusiš. Če si začutil karkoli, če se je karkoli premaknil, poglej si več na moji spletni strani borutlesjak.si. Povej naprej, če si že dihal z mano, premisel, če bi prišel na delavnico, to je povabilo na delavnico, ki jo imam ta vikend, 25. in 26. sobota in nedelja v Ljubljani. In v nedeljo zvečer ob 7. imam še poseben dogodek, skupino celjenja z živo glasbeno spremljavo. To bo res super meditacija in delam reklamo zaradi tega, ker res verjamem, da ti lahko spremeni življenje. Moj prijatelj se vedno smeji, ko to rečem, in mi reče, da naj bom bolj realen, ko govorim o celjenju. Ampak meni je spremenil življenje. In verjamem, da ga lahko tudi tebi, lahko ti pomaga narediti prvi korak v srečo, v veselje, v izpolnitev, v to, da začneš delati v življenju tisto, za kar si se rodil ali pa za kar si tukaj, kakršnakoli je že zadnja filozofija. Je mogoče, treba je verjeti. Jaz sem bil popolnoma brez upanja pred 6 leti in potem sem po enem samem dihanju, po pol ure meditacije, sem jo vse odprl in sem začutil upanje. Zagledal sem luč na koncu predora, kakorkoli se sliš pocukrano, in vedel sem, da tudi če bom vmes še precejkrat žalosten in nesrečen, da bom zmerom lahko prišel spet nazaj. Da imam orodje, da imam voljo in to je zadost. In potem si sam gradiš pot, sam si tlakuješ pot samo ljubeznjo. To je vse. Preberi se več na moji spletni strani, poklič me, pozanimaj se, ne zamuditi, ne odlašati. Res je škoda, da lahko minevajo leta, desetletja, preden se končno odločiš, da boš poskusil, preden si boš razres izbral celjenje v življenju. Samo od tebe je odvisno. Srečno, se vidimo.